Pripravljeni, 3, 4, zdaj! Pretekli vikend se je v Portorožu odvijal prav poseben športni dogodek. Športno društvo Endzone so v nedeljo organizirali podiranje Guinnessovega rekorda v vojaških poskokih, ki je bil namenjen vsem ljubiteljem športa. Vreme je bilo sicer slabo, kar sumimo, da je odgnalo dosti ljudi. Rekord je bil postavljen prvi, vendar ne bo dovolj za upis v Guinnessovo knjigo rekordov, ker pogoj je bil 250 ljudi. Sicer pa, če bi bilo vreme lepše, torej ne bi bilo oblačno, sicer zdaj dobro, ne, bi sigurno podrgli rekord. V prihodnje želimo narediti spet isti festival Sportfest z obema istimi programi, kot je ta Fit Polygon in Guinnessov rekord. Na Sportfestu so dobrodelno zbrali 700 evrov za socialno ogroženo družino Gerin, ki jim grozi prisilna izselitev iz stanovanja. Tako so dobrodelno združili prijetno s koristnim. Skupaj s proteini smo ponovno dostkrat prisotni, da tudi mičkan širimo informacije o dodatkih o prehrani. Ne? Nismo kle samo z razlogom, da delamo reklamo sam zase, ampak smo lahko tudi se udeležili prav fizične aktivnosti. Spoznali smo različne oblike športnih disciplin. Kettlebell je bilo meni relativno nova zadeva, je bilo četo tekmovanje v temu. Crossfit smo mičkan bolj spoznali, pa danes so nas mičkan bolj burpije naučili delati. Prihodnje si želimo, da bi bil pač rekord dosežen, da bi bilo tega še več, da bi čim več ljudi se odločilo za gibanje, za zdrav način življenja in to je to, pač širiti skupno dobro, no nekako. Ja, to je moj prvi Guinnessov rekord. Bilo mi je zelo všeč, da gre sama zgodba, da ne gre le sam za reklamo ali pa karkoli, ampak da se bo tudi pomagalo družini. Skupaj smo tudi sodelovali že 8. marca, ker se je pomagalo gluhim in naglušnim, tako da sem vedela, da gre za neko res dobro stvar in sem hotela biti tudi del te zgodbe, ker pa tudi sama rada športa mi je bil torej samo še pika na i, en lep preživent popoldan, pa še na obali smo kajčmo lepega. V bistvu lušen koncept, Sportfest, zabava, predvsem druženje, namen fitness in predvsem zdravje. Naša glavna funkcija je potem, ko je rekord bil postavljen, oziroma ko smo se potrudili postaviti rekord, je to, da malo odžejemo vse nastopajoče, z fit smuti, naravnimi sokovi in tako dalje.